Zanimivo se mi je zdelo to, da je tako malo ljudi šlo na glasovanje. Verjetno so šli in verjetno jih je šlo tako malo zato, ker so izdi spita, da je če alarm za poplave, se morajo pripraviti doma, potem kakšni pa ne vejo, koga bi volili. Ne? Zanimivo mi je bilo, da so dali taka vprašanja, so kar jih tako noter uskakvali, da mi so sploh dovolili, da do konca povejo. Predsednik se mi zdi pomembnejo, ker predstavlja našo državo v drugih tujih državah. Volitve se mi zdijo zanimive, ker ima tisti, ki je predsednik države, velika moč.